Svoboda, poklic, življenje, jaz. Prihajam z Rogaške Slatine. Na Slovenske državne gozdove sem prišel avgusta leta 2016. Trenutno pa upravljam na Slovenskih državnih gozdovih delo vodi gozdnega obrata Brežice. Večinoma so to planirane redne sečnje. V zadnjih letih opažamo povečan obseg sanitarnih sečenj, ki so posledica naravnih ujm in lobadarja. In ves ta les, ki ga tle posekamo, tudi odpeljamo do kupcev, s katerima družba Slovenski državni gozdovi sklenjen dolgoročne pogodbe. Veliko prostega časa tudi namenim, bom rekel, gozdu in gozdarstvu. Sem predsednik Slovenskega gozdarskega društva. Delamo ogromno na področju informiranja, izobraževanja javnosti, na področju gozdne pedagogike in na področju ekoloških in socialnih funkcij. Gozd je en veliki ekosistem, življenjski prostor mnogih rastlin in živali, omogoča preživetje teh, verjetno izboljšuje tudi standard življenja človeka. In poskušajte se vprašati oziroma odgovoriti na vprašanje, kakšna bi bila letos suša, če ne bi imeli gozda. Povedal vam bom eno anekdoto, ki mi jo je vprašal moj sin enega dneva, ko sem prišel za službe. Fan, 13 let star. Me vpraša, rečem, a ti, povej mi, a ti veš, kaj bi bili Arabski Emirati brez nafte? Rekel, nimam pojma, povej. Ne? Je rekel, neč, nula, ne? Puščava. Je rekel, veš, ati, to bi bila Slovenija brez gozda. Ne? Da je ta, v tej anekdoti tega 13-letnega fanta, mislim, da je veliko resnice. Enkrat, ne, sem izvajalec me kliče, če sem kje blizu, pravim sem, ne, pravi, prid prosim pogled, če smo v redu, naredili smo pri konci, še ena sprenka manjka, da bomo zaključili. Ne. In se pripeljem in je podiral, je bila lobadar, znači drevo napadeno od podludnikov, ne, in je spod pustil avto pa pozabil. Ne. In je direktno, sem rekel, podaril, direktno prek avta, ne, in jaz pridem, vidim to čudo, ne, in on mene zagleda, rekel, pa kdo te je klical? Mislim, tvoje bi z mene sploh ni vedel, da je poklical. Mislim, da sem marljiv, natančen, dosleden, točen, nikdar ne zamujem, ampak ima to v svoj vzrok. Zamudil sem namreč na razgovor za prvo službo, sem zaspal, takrat naprej sem točen. Vesel sem, da lahko sodelujem pri tej zgodbi tudi na Slovenskih državnih gozdovih. Poslanstvo pa, da ohranimo te gozdove, bom rekel, in jih pustimo v boljši kondiciji naslednjim generacijam, kot smo jih sami podedovali.